34. krog je v Ljudski vrt pripeljal ekipo velenjskega Rudarja in velika pričakovanja vseh nas. Žal se ni išlo, kot smo želeli, no pa pojdimo lepo po vrsti. Maribor je začel zelo napadalno, že v 5. minuti je Šme poizkušal z glavo. Tudi Santi je imel v 7. minuti lepo priložnost. Še enkrat je z glavo v 13. minuti poskušal Šme. Prvi strel Velenčanov pa smo videli v 23. minuti, ko Babič ni preveč namučil vratarja Handanovića. No, v 45. minuti pa veselje, napaka vratarja Radana in Santi je imel lahko nalogo za 1:0. To je bil tudi rezultat prvega polčasa. V drugem polčasu so Velenčani stopili nekoliko konkretneje na igrišču in v 48. minuti je poizkušal Babič. V 53. minuti krasna priložnost za Maribor. Novaković je najprej ukradel žogo, nato stekel sam proti Radanu, a žal bil nenatančen. Le minuto kasneje, v 54. minuti, je Viler zadel še vratnico. V 65. minuti pa prvi hladen tuš. Po podaji iz drugega kota za Velenčane na tekmi je z glavo bil natančen Knezovič. Nato smo 13 minut spremljali igro predvsem na sredini z napadi Maribora, v 78. minuti pa veselje. Za 2:1 je zadel Jean-Philippe Mendy. Ko je kazalo, da bodo naši fantje tekmo mirno pripeljali do konca, pa hladen tuš v 83. minuti. Trenutek nezbranosti naše obrambe je kaznoval Črnčič. Do konca tekme je veljala le ena deviza in to je bil napad, napad in še enkrat napad. Ampak kot se toliko krat zgodi v nogometu, se je obrnilo povsem drugače, kot smo pričakovali. V 95. minuti proti napad Rudarja, Lotrič je bil hitrejši od Handanovića, podal Totolimirja, ki je zapečatil usodo Maribora. 3:2 nepričakovan poraz proti Velenčanom in veliko razočaranje v Ljudskem vrtu, tako na igrišču kot na tribunah. Zelo nepredvidljiv je ta šport, v katerem smo
še 10 minut pred koncem, dobrih 10 minut pred koncem, bili popolnoma v igri, zadeli na 2-1, imeli pri rezultatu 1-0, pri tem darilu od nasprotnega vratarja smo imeli priložnost za zabit, za povest. Lahko si samo mislimo, da verjetno bi se končalo drugače, vendar nažalost nam na koncu ni uspelo, neverjetna tekma, v kateri smo na koncu celo izgubili, mislim, da si tega nismo zaslužili. Smo vodi tekmo dvakrat, 1-0, potem 2-1, smo dobro začeli, ampak na koncu smo delali napak, cela ekipa i zato smo izgubili. Seveda ni dobro feeling i žal je za vse igralce, ampak bomo videli 21. maja, kdo bo prvak, kdo ne, bomo vse naredili do 21. maja. A glave po konci, še vedno, tako uči zgodovina, se je Maribor dvignil in prišel nazaj še močnejši.